Razstava Okoljski odtisi predstavlja izbrana dela iz širšega opusa Andreasa Millerja Poleja študije o vodi. Med drugim so na ogled fotografije različnih rek s prav posebnim pristopom. Polovica fotografije zajema podoba pod vodo, zgoraj pa se, kot ste zapisali, z nejasnimi obrisi vzpostavlja človeško okolje. Najprej, kaj želi po vašem mnenju avtor doseči s tem specifičnim zornim kotom, s tem plastenjem podobe? Ja, to plastenje podobe, to je pač njegov značilen stil fotografiranja projekta Donava. Projekt reke Donava je nastal leta 2005 in v bistvu predstavlja svoj vrsten portret reke. In kar je Andreasa vodil, je ravno to vprašanje, ne, kako zdaj reprezentirati reko, ne, katero očišče izbrati, ne, kater pogled je tista prav, da bi res lahko predstavil reko opazovalcu. Tako da ja, ne, jaz bi rekel, da se je odločil za ta način fotografiranja, torej pač podvodno fotografiranje, ki ne, zajame tudi pač nebo in tist, kar se upne med nebo in vodo, torej kopno. Odločil se je zaradi tega, ker pač je iskal en svoj vrsten način predstavitve reke. Ne? To je to. Ne? Pa jaz bi tudi rekel, da ta njegov pristop nekako odzvanja tudi njegov siceršnji pristop do fotografije, fotografiranja nasploh. Andreas je starosta evropske fotografije, prijateljeval je z Willemom Flusserjem in jaz bi rekel, da je pač prav misel Willema Flusserja tista, ki ga je dodobra zaznamovala. In sicer predvsem v smislu preigravanja fotografije in preigravanja tega, kar ne bi bila fotografija in vsega fotografskega. Ne. Zdaj, če sem tak hiter uris tudi njegovih drugih del, ne. Andreas je zelo raziskovalen fotograf, ne. Lahko bi tudi rekel tako eksperimentalen fotograf. Ne. Eksperimentiral je res z različnimi načini fotografiranja, z različnimi momenti predstavitve fotografije, čist tako kot en uris, bil en izmed prvih, ki se je ukvarjal in ki je preizpraševal digitalno fotografije nasploh in ga je zanimala ta tranzicija iz analognega v digitalno in je naredil je svojo vrstno digitalno stvaritev, binarni zapis prve fotografije. Prva fotografija, kot vemo, je Nipsova pogled na posestvo Le Gras iz leta 1829, on je to fotografijo pretvoril v binarni zapis in potem je to razstavil. Ne. Skratka, imamo ta en algoritemski zapis fotografije. Ne. Zdaj, zakaj se toliko nekako vračam nazaj k temu? Ravno zaradi tega, da bi prikazal, da pač je ta njegov način fotografiranja res to, da pač izbere najprimernejši način fotografiranja, ne, ali pa najprimernejši, no, tist, ki je njemu najbližji za predstavitev določenega subjekta, ne, v tem primeru reka Donava. Poleg teh fotografij je pa še meril vodne vrednosti, skratka vrednosti svinca, nitratov, fosfatov, kalija, kadmija v vodi na vseh teh lokacijah, kjer je fotografiral. Lokacij vseh skupaj je bilo 22, mi smo jih razstavili samo 12, torej zaradi velikosti razstavnega prostora in zaradi tega, ker smo poleg tega projekta razstavili še vode Hongkonga. Bova še govorila o teh vrednostih v vodi, ampak najprej morda, ker ste že nakazali nek ovinek v njegovo delo, sicer o njegovem odnosu do fotografije ste zapisali, da niha med estetskim, političnim in tehnološkim vidikom fotografije. Morda še kakšen primer, na kakšen način in zakaj je v vseh teh kategorijah potrebno razmišljati? Jaz sem pri tem zapisu sem izhajal iz njegovega članka Fotografske dimenzije, kjer je pač on zastavil svoj razmislek o fotografiji, ne, kot fotografiji, ki je razpeta med estetskim, političnim in tehničnim. Ne. Zdaj, zakaj ne? Tukaj ponovno, ne, je zelo težko iti mimo Flusserja, ne, ker iz tega je dejansko razviden vpliv Flusserja na pač Andreasovo misel in potem posledično seveda na fotografiranje. Ne.
fotografija, ne, kot fotografski aparat je seveda bistveno več kot zgolj tista podoba, ne, ki jo vidimo. Ne, je nekaj, kar je bistveno vpeto v družbo, v kulturo, ne, s tem seveda v politiko. In tehnična plat, ne, torej kako je narejen ta aparat kot kamera, ne, in kakšen program ta kamera vsebuje, ne, to je zgolj ena plat. Ne, to je, ne. In tehnični program, ne, je v določenem sozvočju z, če temu rečem pavšalno, z ideološkim družbenim programom. Ne, skratka, aparat kot širši družbeni aparat in fotografski aparat, ne, sta povezana. To je, mislim, da je eno to vodilo, ne, in zaradi tega je Andres tudi sledil raziskovanju, eksperimentiranju. Ne. Flusserja je vedno v filozofiji fotografije, Flusserja je preganjala misel, ne, kako se zdaj izvid iz primeža fotografskega aparata. Ne. Zakaj izvid iz primeža? Pač Flusser je zastavil, ne, kot neko tezo, ne, da v bistvu smo fotografi, ne, torej tisti, ki fotografiramo, ne, zdaj govorimo o fotografih na splošno, torej vsak, ki vzame kamero, je fotograf, ne, da smo ujeti, ne, ujeti smo v ta program. Ne, program v bistvu določa, kaj bomo fotografirali, kako bomo fotografirali, kdaj bomo fotografirali. Ne. Zdaj, če grem v sodobnost, je to več kot očitno, ne, s tem, da je fotografija ratala ne samo vse prisotna, ampak pač še algoritemsko prisotna. Ne. Je to razvidno iz tega, ne, da pač je, obstaja neka uniformnost fotografiranja, ne, pa in uniformnost različnih družbenih kod, ki so opisane v fotografijo. Ne. In zdaj po Flusserju, ne, je to predstavlja določeno nesvobodo. Ne. Nismo mi tisti, ki uporabljamo aparat, ampak aparat uporablja nas, nosi, no, nismo mi tisti, ki nosimo aparat, aparat nosi nas, katem privesek, ne, to je ta njegova slavna teza. In zdaj pa on je hotel pa odgovor, ne, zdaj, kje pa zdaj ta možnost svobode pri fotografiranju. In s tem, ko bi si odgovoril na možnost svobode pri fotografiranju, si bi poskusil odgovoriti tudi na možnost svobode v aparatnem svetu, ne, nasploh, ne, v postindustrijskem svetu nasploh. No. Tako skratka, ta filozofija fotografije je zanimiva zaradi tega, ker on uporabi fotografijo, ne, kot paradigmatični, kot neke vrste protoaparat, ne, in ga uporabi kot za razmislek o aparatni postindustrijski sodobnosti. In njegovo vprašanje je v bistvu nekako doseči svobodo v današnjem svetu. Ok, zdaj pa gremo nazaj k Andreasu. Ne? Seveda jasno je potem iz tega razvidna ta estetska, politična in tehnična aparatna funkcija. Ne? Zakaj sem jaz to zapisal? Jaz sem to vzel kot nekako vodilo, ne? Ker me je pri razmisleku o njegovem siceršnem delu in tudi pri razmisleku o delu, ki smo ga razstavili, torej projekt Rika Donova, Hong Kong, še dva zvočna zapisa iz Liva Donove, zvočni zapisi Hong Konga in še video Xing Mun River, tudi hongkonški, skratka gre za več del. Mene je tukaj vodil to vprašanje, ne, pač kaj najbolj zaznjuje njegovo fotografiranje in njegov pristop k subjektu, ki ga hoče reprezentirati. In se mi zdelo, da je to ta eksperimentalen raziskovalni odnos. No, vedno pač išče in kombinira, kako zdaj predstaviti raven tist subjekt, ki ga hoče reprezentirati. No, to. In se nikoli ne nagiba, nikoli ne pride do tega, da bi z njemel pa čist estetizirano podobo, ne, da bi šel na čisto vizualnost in dal absolutni poudarek zgolj perfektni kompoziciji, ne. Nikoli ne zaide v čisto politizacijo, ne, da bi zdaj rad v politično angažiran umetnik. Ne. In v bistvu tehnično, ne, pa tudi zelo preprosto ni zamejen, ne. Ok, zdaj bo uporabil samo en fotoaparat, ne, ne. Mislim, on je tudi bil umetnik, mislim, bil vse, je še, ne, ampak v njegova zgodna dela so dela, ki se ukvarjajo z preigravanjem analognega fotografskega medija. Ne. Zanimala ga je fotografska plosko, emulzija, s polaroidi je delo. Ne. Skratka, vedno je preigravo to. No. To se mi zdi, da je zaznamovala njegova dela in se mi zdi, da tudi ta dela, ki smo jih razstavili, zaznamuje to. Če še ostaneva pri tem njegovem eksperimentalnem pristopu in plastenju podobe, zapisali ste, kot bi bilo kopno v podobah mostov, nabreži, ladi, mestnih obzorij in jezov, kopno podobi človeka, torej zgolj ekscesni produkt razbijanja valov in rečnega toka. Torej, če je kopno povezano s človekom, se podvodni del fotografije zdi kot neko nasprotje, ampak vemo, da seveda človek vpliva tudi na ta podvodni del. Kako razbrati, kako razumevati to dvojnost tudi v tem smislu odnosa do človeka? Ja, pri tem zapisu me je vodila
misel oziroma pač moj vtis ob pogledu na te fotografije, na kompozicijo, na vizualnost, na likon iz njegovih del. Ne. In ja, ne, ta razpetost med nebom in vodo in mes je to kopno. In glede na naravo samega fotografiranja in izbor fotografij, seveda pač z Natašo Ilec Kralj, ki sva pač kurira to razstavo, sva videla celoten spekter teh različnih fotografij, ne, je videti ravno to, ne, ravno to, da v bistvu je pač to kopno, ne, preprosto ni plot zelo, zelo premišljene kompozicije, ker če ti fotografiraš pod vodo, ne, se moraš prepustiti do neke mere na ključju. Mislim, da je tukaj Andreas tudi namenoma je to prepustil do določene mere na ključju, zato tega vidimo razbijanje valov, tok reke. Včasih je pač ta spodnji del kompozicije je zelo mal prepreden z vodo, včasih je pač voda posega skor v celotno kompozicijo. Ne? In se nam zdi skozi čez to razstavo in čez ta dela, nekada se pač gibamo v tem, nekada v bistvu pač niha, vodna gladina skozi niha, ne? In vmes tisto kopno je pa res, kot je bilo en plot naključja in nekega ekscesa. Ne? Mislim, to kot neke vrste, da je to neke vrste estetski eksces, ne? Se mi je zdel pomembno v meni tudi zato, ker se mi je zdel, da v smislu okoljske note, ki ga imajo ti projekti, torej pač in reka Donava in Hongkong, ne, da gre za to vprašanje, pač koliko so vode dejansko onesnažene, kako mi posegamo v vodo, ne, in pri teh delih sem jaz imel občutek, ne, kada je to pogled reke na nas, na človeštvo, ne, skratka, kako bi reka pogledala nazaj, ne, to. Ja, prav to sem želela tudi sama omeniti, da gre za nek občutek, kot da gre za poskus preseganja samo človeške optike, čeprav seveda vemo, da je zadaj fotograf in da temu ne gre ubežati. Ampak kot da so neke dvojnosti, s katerimi se poigrava tudi to nasprotje človeško in narava, pa vendar je človek tisti, ki posega v naravo in tako dalje. Ja, seveda, ne, se ravno zaradi tega je tudi pač upravilo te meritve, ne? Tudi sam je zapisal, da je to neke vrste krvna slika reke Donava. Ne? Morda velja še izpostaviti, da je reka Donava ena izmed najbolj onesnaženih evropskih rek. Pri projektu Hongkong oziroma pri vodah Hongkonga, konkretno video Xingmong River prikazuje reko na podoben način, kot so narejene te fotografije iz Donava in tudi Hongkonga, skratka ta dvojna kompozicija, ne. Reka Xingmong je zanimiva, pa saj zanj je bila zanimiva tudi zaradi onesnaženosti, ker je od leta 2007, ko so pač naredili 7-kilometrski kanal, ko so jo pač regulirali, je spremenila barvo in do zdaj pač ugotavljajo, katere vse spojine, ne, kateri se stekajo v reko, ne, in pač barvo, ker enkrat je dobila modri kasto turkizen odtenk in to se tudi na tem videu pozna. Kako pa je z zvočnim posnetkom vode, kakšno vlogo pa ta igra na razstavi? Mislim, da omenjate neko nezavedno v povezavi s tem. Ja, no, mogoče je potrebno poudariti, ne, da so vsi ti pač obrazstavni zapisi, ne, da nekako so namenjeni, niso namenjeni pojasnevanju, ampak so namenjeni temu, da se vzbudi opazovalčevo pozornost, domišljijo, da nekako pač probamo razmisliti onkraj tega, ne, pač kar vidimo, ne, poigral sem se ravno s tem konceptom nezavednega v tem smislu, da pač je še zvok, ne, in ta zvok je res zvok reke, ko to poslušamo, seveda pač slišimo samo to žuborenje vode, močna bučanja, skratka, ne, nekaj, kar je težko prepoznati, ne, kot tipično rečno, pa slišimo tudi pač ladje, ki gredo mimo in tako naprej, ne. In še različne glasove, pač dejavnosti. Urisala sva že, da gre za fotografije, ki imajo neko estetsko vrednost, nek estetski naboj, po drugi strani pa nosijo tudi sporočilo, ki je lahko tudi okoljevarstveno. Kako loviti pravo mero med informiranjem in pa vizualno odprtostjo razstave? Ja, to moram reči, to je izjemno težko vprašanje, ne, ker se ne v širšo vprašanje o umetnosti nasploh, o umetnostni avtonomiji, o tem, kako je umetnost angažirana v družbi. Ne. Zdaj, ne, kako lahko umetniški projekti seveda pomagajo. Ne. Danes je veliko sodobne umetnosti zelo raziskovane in veliko te umetnosti se posveča okolju. Ne.
In moram reči, vsaj v zadnjih desetih letih je izjemen porast raziskovalnih projektov, ki se tako ali drugače ukvarjajo s tem vprašanjem, kako reprezentirati okolje, okoljske probleme, ne, in v kakšen kontekst jih vpet, da bi te projekti pač imeli nek domet, nek pliv, ne. Kaj zdaj to? So ti projekti vpeti v delo različnih okoljevarstvenih organizacij, ne. So vpeti v kakšne družbene inicijative, ne. Ali so pa po drugi strani mogoče zgolj vpeti v sodobno umetnost, ne. Skratka, tukaj gre za zelo kompleksna vprašanja in pač tudi odgovor na to ni enoznačen, ne. Je pa dejstvo to, da pač v tem smislu treba te projekte presojati širše, ne. Zelo težko sodiš samo en projekt, ne. Naprimer, da bi rekla, aha, Andreja so je pa zdaj tukaj uspel predstaviti nekaj okoljevarstveno perspektivo vode, ne. Ne vem, ne, mislim, vprašanje je, kaj se pne okoli tega projekta še zraven, ne. Zdaj, če gremo na njegovo spletno stran, pol vidimo, da je tam tudi bistveno več informacij, kot smo jih mi predstavili na razstavi, ne. Skratka, razstava je zgolj pač en mehen del tega širšega projekta Donava in tam dobimo tudi več informacij o okoljevarstvu, o vodah, rekah in tako naprej, ne. O tem okoljevarstvenem vodiku sem tudi razmišljala, ker se mi zdelo, da ponavadi nas na to opozarjajo nekako drugačne fotografije in da tudi v tem smislu morda njegov pristop nekoliko preseneti. Vprašanje, mislim, pri teh vizualnih strategijah, ne, kako dosež določen spremembe ali pa kako v opazovalcu zbuditi interes ali pa željo po spremembah, po družbenem angažmaju, ne, ja, no, sem že prej rekel, da so kar zahtevno vprašanje, ampak meni se zdi, da je potrebno imeti v vidu, da mogoče, ne, pač zelo preprosta dokumentacija ali pa, ne vem, en preprost dokumentarni prerez nekega okoljevarstvenega problema ni zadost, ne. Mogoče je treba razmisliti ravno o tem, ne, o načinu fotografiranja, o načinu drugih pristopov, pač video, zvok, kako kombinirati, kje bodo te projekti predstavljeni, bodo te projekti predstavljeni na spletu, bodo na poseben način predstavljeni na spletu, ne. Bo rezultat pač tega projekta razstava, kje bo ta razstava, bo razstava v galeriji, v muzeju, bo ta razstava, ne vem, na kongresu okoljevarstvenikov, skratka, gre za zelo taka širša vprašanja in se mi zdi, da vsak tak projekt je treba gledati zelo po specifičnih parametrih, kaj hoče projekt dejansko doseči, ne. Pač, če se ukvarja zgolj s vprašanji vizualne reprezentacije, skratka, kako okoljevarstvene teme spraviti do opazovalca, ne, in ne gre dlje, ne, bi se rekel, da pač po svoje to nezadosten projekt. Se mi zdi, da bi mogel biti vpet v ene pač širše angažmaje družbene, ne. Vprašanje ni enoznačnega odgovora. Se upravičujem, da pač uponavljam, da ni enoznačnega odgovora, zato ker je treba pač vzeti res posamezen primer, ne. Kaj znam, zdaj, če bi čistko, če grem na dokumentarizem, ne, če nas, na primer, zanima, kaj znam, problematika specifičnih delavcev v ladjedelništvu, zdaj si malo izmišljujem, ne, v specifični tovarni, kaj bomo zdaj naredili, ne, bomo to fotografirali, posneli video in tako naprej in to nekaj predstavili. Kaj, na kakšen način bomo pač to zgodbo, ne, torej njihovo problematiko naredili vidno javnosti, ne. To je eno vprašanje, drugo vprašanje pa, na kakšen način se bomo mi sami kot dokumentaristi upel v to skupnost, ne. Ne samo zaradi tega, da pač dobimo zaupanje, ne, se strani pač delavcev, ne, ampak je v bistvu tukaj širše vprašanje, ne, kaj bomo mi pustili tej skupnosti, ne. Ne, torej, kako bo ta naš projekt, ne, pliv na to skupnost. Pri razstavljanju, konkretno tudi pri tej razstavi, ne, se je potrebno zavedati, ne, da je razstava seveda zelo banalno rečeno umeščena v zelo specifičen prostor, ne. Super, kaj zdaj to pomeni? To pomeni, da pri ustvarjanju, pri kuriranju, pri postavljanju imaš seveda vedno ta prostor v mislih, ne, in konkretno tukaj gre za malo galerijo Cankarjevega doma, ki je zelo dolg, prehoden prostor, ne, in je seveda treba poskrbeti, da vsa ta dela funkcionirajo v tem prostoru. To ni tipičen galerijski prostor, ne, in v tem smislu zahteva tudi veliko zaupanja se strani avtorja, da bo to pač postavljen, ne, na nek dostojen primeren način, pa hkrati, da bo bilo postavljen na učinkovit način, ne. Zdaj, učinkovit v tem smislu, da bo publika, ne, torej publika, ki so konc koncev obiskovalci Cankarjevega doma, ne,
niso vsi pač seznanjeni ne s sodobno umetnostjo, mogoče niti ne s fotografijo tako poglobljeno, kot pač je Andreas, ne? Ali pa po drugi strani pač nekdo, ki se ukvarja specifično s fotografijo, bere teoretske tekste ali pa pač ga zanima sodobna fotografija, pozna tudi zgodovino fotografije. Skratka, publika je večplastna. In zato se mi zdi pomembno, in se pač tudi Nataši, skratka nama z Natašo, se je zdel pomemben, da postavitev funkcionira za širšo javnost. No? In zaradi tega mogoče tudi ni veliko odgovorov. No? So določene informacije. Razstava je tako narejena, mogoče na prvi pogled zgleda, kot da bi bila napol narejena. Ne? Ampak je namenoma narejena tako, da v bistvu ne spremno besedilo, ne ponuja direktnih odgovorov. Ne? Niti te informacije, ki so razstavljene, ne? Torej pač te vrednosti, ki so bile izmerjene v reki Donovi, ne ponujajo direktnega odgovora na to, a zdaj je to slabo, a je dober, delno že, ne? Ampak se mi zdi, da je bolj kot to najvodilne, kako ta projekt predstaviti v tem dolgem koridoru, ne? Pa mogoče inicirati neko zanimanje se strani publike, da se bodo mogoče tudi malo več pozanimali. Ne? In, ja. Urednikujete reviji Fotografija in membrana. Kdo je ciljna publika revije v primerjavi z razstavo oziroma razstave v primerjavi z revijo? Razlika med pač seveda revijalno produkcijo in razstavno produkcijo je, vsaj v našem primeru, pač kar velika, očitna. Ne? Treba se zavedati, da Zavod Membrana trenutno izdaja dve reviji. Ne? Eno je revija Fotografija, to je revija v slovenskem jeziku. Ta revija, bi rekel, je dostopnejša širši javnosti v tem smislu, da objavljamo pač eseje, kritike, intervjuje. Je strokovno poljudna revija. Revija o fotografiji, vizualni umetnosti, vizualni kulturi. Po drugi strani je pa revija Membrana, je pa akademska revija. Je pa revija o fotografiji, vizualni kulturi in teoriji v angliščini. Ne. Besedila objavljeni v reviji Membrana so seveda so bistveno bolj teoretska, morajo zadostiti akademskim parametrom, skratka tudi strukturirano, morajo biti tako, kot so akademski članki strukturirani. Ne. Ja, in v tem smislu mora revija Membrana zadostiti akademskim standardom. Jan Babnik, hvala za pogovor.